Lepo pozdravljeni, danes pa bomo ustvarili eno praznično božično voščilnico. Porabili bomo osnovo ekovizitk, uporabili bomo tudi tekoče akvarele različnih zelenih odtenkov, ki jih bomo tudi namešali. Za dodatek lahko uporabimo tudi bleščečo barvo v tubi, torej German glitter. Uporabili bomo pa tudi grafit. Fineliner, ki nam bo omogočil res čitljivo in lepo pisavo. S lepilnim trakom bomo ustvarili trikotnik. Uporabila bom barvo zelene sepije, iz zelene in turkizne bom zmešala različne odtenke zelene. Uporabljam različne debeline čopiča. Stepe trakce previdno odstranimo. Sedaj pa lahko se poigramo z raznimi bleščicami. Uporabili bomo grafit fineliner številka 02, zato da bomo lepo napisali vesele praznike. Naša čestitka končana. Hvala lepa, se vidimo naslednjič. Čau, čau.